investicijo, ki je bila 30 let v nastajanju. Prišla ni nič, prezgodaj, prišla je ravno pravi trenutek. Prišla je trenutek, ko Evropa, tako zaradi trenutne situacije v Ukrajini, potrebuje stabilnost svojih energetskih omrežij, in prišla je pravi trenutek, zato da bo lahko Evropa izpeljala tako težko pričakovani zeleni prehod. Ravno pospešena vlaganja v elektro infrastrukturo in plinsko infrastrukturo so tista, ki bodo omogočila oboje. Na eni strani energetsko neodvisnost, še posebej od energentov iz vzhoda, na drugi strani pa prehod na obnovljive vire energije. In ta investicija je najboljši primer takih investicij. Gre za izjemno veliko investicijo, tako po pomembnosti kot po obsežnosti, ampak stroka, slovenska stroka je znova dokazala, da zmore take investicije. In zaradi tega sem tudi hvaležen vsem inženirjem in strokovnjakom, ki so omogočili, da je ta investicija zaključena. Danes, sporedno s tem, pa se zavedamo tudi tega, kako je Evropa, moč Evrope sloni ravno na solidarnosti med državami članicami. In v imenu solidarnosti moramo nadaljevati. Če smo danes odprli elektropovezavo, verjamem, da bomo v naslednjih letih zastavili in potem tudi dokončali tudi plinsko povezavo med našima prijateljskima državama. Glede tega nimamo nobenih dilem. Samo povezana, enotna Evropa je tista, ki jo naše državljanke in državljani pričakujejo, si jo zaslužijo in ki bo tudi omogočila lepšo prihodnost v bodoče. Vse. Najlepša hvala, predsednik. Zdaj ima besedo še predsednik vlade Madžarske, gospod Viktor Orban. Izvolite. Mekčenalo. Lepo pozdravljeni, lep dober dan, želim se vsem skupaj. Naj se tudi sam zahvalim slovenskim strokovnjakom za to, ki so prispevali k realizaciji te velike investicije. Ko pogledam to investicijo, potem vidim tri tveganja pred Evropo in Mađarsko, varnostno, energetsko, ko so negotovi časi. Potem so dobrososedski stiki še posebej važni in ti dobrososedski stiki so vse bolj pomembni in tudi naša želja po teh dobrih stikih je vse večja. Mislim, da je velika vrednota, če smo v dobrih stiki, mi imamo res dobrososedske stike, sodelujemo Slovenijo tudi v sklopu NATO. Tukaj opravljamo tudi naloge zračne letalske zaščite. Fölhívom a tisztelt újságírók figyelmét, hogy miközben Európa recesszióra készülődik, arról beszél, hogy hogyan kerülhet. Medtem, ko se Evropa pripravlja na recesijo, se pogovarjamo o tem, kako bi lahko se izognili recesiji. In vidimo, da slovensko-mađarska trgovska izmenjava je rekordna. Za 35% se je povišala v teh težkih časih. In vedno več je investicij, ki prihajajo v Slovenijo in iz Slovenije na Mađarsko. Poleg tega smo ustanovili tudi skupni sklad za razvoj obmejnega območja in takrat, ko bomo pričeli z sodelovanjem v okviru tega, bo volumen sodelovanja še večja. Obe državi sta povezani tudi zaradi tega, ker obe država, ki živita manjšinski skupnosti, narodnostni skupnosti in to je za nas vredno. Slovenska skupnost na Mađarskem je vrednota za nas in tudi podpora te skupnosti se je povišala za šestkrat. In tudi smo veseli, da Slovenija tudi spoštuje Mađare v Sloveniji in jih tudi podpira in te dve skupnosti tudi čustveno povezujeta obe državi, saj spoštujemo ne samo državi, ena drugo, ampak tudi preko narodnih skupnosti. Hvala gospodu predsedniku vlade, dr. Golobu, da sem lahko danes tukaj in da lahko sodelujemo. Zdaj vabim k besedi kolege novinarke in novinarje. Vzeli bomo dve vprašanji mađarskih novinarjev in dve vprašanji slovenskih. Najprej dajemo besedo našim mađarskim novinarjem.
in sicer seveda na izzive med Madžarsko in Slovenijo. To je današnja tema. Izvolite. Besedo ima Hungarian Television. Thank you. Jó napot kívánok, jó Csaba vagyok az M1 híradótól. Két elnök úrhoz. Dve vprašanje bi imel. Eno vprašanje je, obstaja sodelovanje in napreduje sodelovanje tudi z Avstrijo in tudi države Višegrajske četverice sodelujejo pri varovanju mej. Ali načrtujete tudi to, da Slovenci se pridružujejo varovanju teh zunanjih mej in ali boste imeli na slovenski, hrvaški meji še naprej imeli nadzor meje. Razumem, da je bilo to vprašanje zame. Se bom najprej dotaknil slovensko-hrvaške meje. Kot mogoče veste, smo se odločili z nastopom mandata, da odstranimo ograjo, odstranimo žico in to mejo osvobodimo, zato da bo spet pretočna. Istočasno ugotavljamo na tej meji v resnici nadzora, posebnega nadzora, razen zaradi migrantske krize ni bilo. Verjamemo, da bo z vstopom Hrvaške v Schengen potreba po nadzoru samo še bistveno manjša. Mi verjamemo, da bojo naši hrvaški kolegi znali svoje meje, zunanje meje Schengena ustrezno zaščititi. In v tem primeru seveda ne vidimo nobene potrebe po uvajanju nadzora, ravno obratno. Verjamemo, da bo potrebe po nadzoru bistveno manj. Kar se tiče pobude, danes smo bili strani predsednika vlade informirani o tej skupni pobudi. Nismo še o njej razmišljali. Verjamemo, da je vsaka pobuda, ki je skupna, še posebej, če vključuje tudi države izven Evropske unije, pozitivna. In zato take pobude pozdravljamo, še posebej, ker vemo, da je vloga nekaterih držav, kot recimo Srbije, v preprečevanju in militvi migrantske krize ključna. Brez sodelovanja držav izven Schengena ne moremo omiliti krize. Tako da pozdravljamo inicijativo, bomo o njej razmislili, nismo pa še imeli do zdaj na agendi. Predsednik Orban, želite kaj dodati? Orban Viktor. Azt a megjegyzést, hogy ugye szuverén országok vagyunk. Smo suverene države, vsak hodi svojo pot, Slovenija je tudi občutljiva na svojo suverenost. Imam dolgoletne izkušnje z članicami Višegrajske četverice, ki je bila vedno odprta. Slovenija nikoli se ni želela pridružiti sicer Višegrajski četverici, ampak je bila vedno odprta. In to je seveda tudi, se mi zdi, najmanj, kar lahko pričakujemo in države Višegrajske četverice so se v nedeljo srečali, potrdili smo sodelovanje med Srbijo in Avstrijo je drugačno. Tukaj gre za to, da varujemo svoje meje pred migrantskimi vali. Seveda smo veseli, če dobimo dodatne pomoči tudi od Slovenije, da bomo lahko čim bolje varovali zunanje meje in da bo na južni meji tudi varovanje meje čim bolj efektivno. Mislim, da je to tudi v interesu Slovenije in Madžarske. Na današnji dogodek. Aleš Gaben, Dnevnik, vprašanje za oba premijeja. A lahko kaj podrobneje predstavite časovnico in načrte izgradnje plinovoda med Slovenijo in Madžarsko? Bi bil ta plinovod konkurenčni plinovod željam Bavarske in Avstrije za navezavo na Omišalj-Krk? In dodatno vprašanje za premijeja Goloba. Ali Slovenija podpira predlog Evropske komisije za zamrznitev 7,5 milijarde evropskih sredstev Madžarski, dokler ta ne izpolni reformnih pogojev? Hvala. Predsednik, gospod Orban, izvolite. Kar zadeva plinovod,
Soglašamo v tem, da je treba povezati, da bi bilo treba povezati državi tudi s plinovodom. Ampak dve države sta različnega značaja. Nekatere podrobnosti je treba razčistiti. Kako mi Mađari razmišljamo? Mađari razmišljamo tako, da če se odločimo za kaj, potem naredimo nekaj velikega. Kako Slovenci pa pravijo, najprej pogledajmo, ali zadeva deluje, ali bo manjša, ali srednje veličine. Ta razlika med nami gotovo obstaja, ampak je premostljiva. Ampak če bodo Slovenci rekli, začnemo z manjšimi volumnom in če bo trg pritrdil temu, da je treba več, potem je to za nas sprejemljivo. Predsednik slovenske vlade. Glede plinovoda je treba najprej povedati, da so se razmere popolnoma spremenile. Če je v preteklosti bil načrtovan plinovod, ki naj bi ruski plin dovažal do Italije, se danes pogovarjamo o plinovodu, ki bo Mađarski omogočil, da se na srednjem obdobju osvobodi odvisnosti od ruskega plina in najde neodvisen vir plina. V tem primeru govorimo o plinu, ki pride preko Italije, recimo da govorimo o alžirskem plinu, podobno kot je že storila Slovenija. Če bomo šli po tej poti, jaz to vidim kot dokaz solidarnosti med državami, se pravi, Slovenija si ne pridrži vsega alžirskega plina zase in za svoje potrebe, ampak omogoči dostop tudi sosednji in prijateljski Mađarski. O različnih pristopih, ja, o tem lahko dosti govorimo, ampak najdemo pa tudi vedno skupno pot in verjamemo, da jo bomo tudi tu našli. Časovnica izgradnje plinovoda zagotovo ni tako dolga kot izgradnja daljnovoda, tudi traso je nekoliko lažje dobiti in z tega vidika sem nekoliko optimist, da bi lahko še do zaključka mandata prišli zelo blizu, če ne celo do zaključka gradnje takega plinovoda. Je pa treba prej res nasloviti ne samo vprašanje dimenzij, ampak tudi vprašanje umeščenosti v evropski prostor. V evropski prostor tudi zato, ker verjamemo, da gre v tem primeru plinovoda za skupni evropski projekt in v skupnem interesu in zagotovo pričakujemo, da bo Evropska komisija sofinancirala ta projekt. Ker se tiče konkurenčnosti, ne gre za konkurenčnost, ker gre za dva različna vira. Imamo vir, če hočete, zemeljskega plina, ki pride preko ozemlja in to v tem primeru iz Alžirije. Na drugi strani imamo pa plin, tekočinjen zemeljski plin, ki prija preko terminalov. Ta dva med sabo nista konkurenčna, ker Evropa v tem trenutku potrebuje ves plin in vse možne izvore, vire, ki jih lahko dobi. Vse vire iz prijateljskih in stabilnih držav. Zaradi tega verjamem, da gre za dva komplementarna projekta, ne pa konkurenčna. Kar se potiče zadnjega vprašanja, ta točka sploh ni bila danes na dnevnem redu in zato si bom jaz kot dober gostitelj tudi ne bom komentiral, ker ni bila predmet pogovorov, bi bilo z naše strani popolnoma nefer, ko bi se okoli tega izjasnevali pred mediji, ne pa na uradnih pogovorih. Najlepša hvala, predsednik. Sledi beseda, dobi Press Agency Mađarske, torej tiskovna agencija z Mađarske, izvolite. Moje vprašanje je gospodoma predsednikoma vlad, kakšne nadaljnje vrste sodelovanja predvidevate? Nekatera vprašanja ste že odgovorili, ampak imate še kaj v predvideno? Mađarska ima tri možnosti. Če želi povečevati svojo neodvisnost, krepiti svojo neodvisnost od ruskih energentov. Ena od možnosti je Romunija, druga je Hrvaška in tretja Slovenija. In vse tri zadeve so za nas zanimive. Z našega vidika želimo prekiniti to odvisnost. Mi si želimo zagotoviti možnost izbire, da ne bo edina sama možnost za nas dana. Torej, vse tri možnosti za nas zanimajo. Če bomo uresničili sodelovanje z Romunijo, potem se ne bo ničem zmanjšalo naše zanimanje za sodelovanje z Slovenijo,
Italijo ali pa s Hrvaško. Prav tako želimo povečati energetske povezave, ker oni potem z južne smeri proti severu lahko LNG plin posredujejo. In Mačarska je še zgradila nekatere svoje sisteme, ampak to nam še ne omogoča popolne neodvisnosti oziroma diverzifikacije. Jaz se pripravljam na zelo pragmatično sodelovanje z gospodom predsednikom vlade. Jaz mislim, da so vse osnove dane za to in mislim, da bomo na podlagi skupnih nacionalnih interesov našli skupne imenovalec. Saj bodo tudi na drugih področjih še možnosti sodelovanja. Poleg sodelovanja na področju energetike, ki je bila logično osrednja tema danes, sva se pogovarjala oziroma smo se pogovarjali tudi o tem, kako uravnotežiti in pojačati gospodarsko sodelovanje med državama, vključno s podporo slovenskim investicijam na Mačarskem. Govorimo pretežno o investicijah v visokotehnološka podjetja, seveda velja tudi obratno. Želimo, da se gospodarska menjava, ki je, kot je bilo rečeno, izrazito poskočila, se še okrepi. In tretja zadeva, o kateri smo tudi govorili, je pa skupni sklad za razvoj obmejnih področij, Porabja in pa Prekmurja. In na nek način smo ne samo podprli ta sklad, ampak se dogovorili, da bomo skupaj dorekli usmeritve, kako in na katerih področjih ne se ta sklad še posebej aktivira. V resnici odprtih vprašanj nismo identificirali, pogovarjali smo se o tem, kako sodelovanje okrepiti. In verjamem, da ob naslednji priložnosti bomo že lahko pokazali konkretne primere, podobno kot danes, kje so sadovi današnjih pogovorov že realizirani. Hvala lepa. In še zadnje vprašanje. TV Slovenija, Matej Korošec, prosim do mikrofona. Matej Korošec, Televizija Slovenija in Televizija Maribor. Jaz sem sicer vprašanje za oba ministrska predsednika. Regionalna borza električne energije je bila omenjena. Kaj bi to pomenilo za uporabnike elektrike v obeh državah, tako majhne gospodinske uporabnike, kot seveda tudi gospodarstvo? Bi to bila predvsem tudi nižja cena električne energije, ker sedaj cene gredo v nebo? Hvala. Hvala lepa, predsednik slovenske vlade. Na povezovanje je v vsakem primeru nekaj, kar koristi. Res pa je, da na nivoju borz je to predvsem korist z vidika povečevanja likvidnosti, se pravi volumnov, ki so na razpolago, s tem se olajša predvsem delo trgovcev, medtem ko neposrednega vpliva. In to še daljše obdobje na konkretne končne odjemalce ni. Res pa je, da vsaka borza, ki pripelje k temu, da je več ponudbe, posredno lahko razbremeni bodoči dvih cen. Sam sicer verjamem, da je Evropa enotni trg in da zato, kljub temu, da so danes še nujne regionalne borze, bi si sam zelo želel, da bi Evropa naredila en velik korak naprej na vzpostavljanju evropskih ali pa evropske borze. Tako za zemeljskim plinom, kot tudi z električno energijo. Eden glavnih razlogov, zakaj imamo danes, pa zakaj smo imeli v zadnjih mesecih tako visoke cene v Evropi zemeljskega plina, je bilo ravno to, da smo eno od regionalnih borz, v tem primeru TTF, uporabljali za referenčni indeks za celo Evropo, likvidnosti pa ni bilo. Zato je bila ta borza žal zmanipulirana, zato so bile cene nerealne in zato ima danes Evropska komisija nalogo, da v naslednjih mesecih pripravi nov predlog, kako se ravno organizacije na področju zemeljskega plina in borznega delovanja ponovno vzpostavi, spravi premisli, prestrukturira in ponovno vzpostavi. Tako da pri borzah je treba biti zelo previden, ker nam borza z majhno likvidnostjo naredi več škode, dokazano letošnje leto, kot koristi. Hvala lepa in še predsednik mačarske vlade, izvolite. In to velja celo za države, kot je Mačarska, ki
je, ki večino svojih potreb po plinu dobavlja iz Rusije, kajti tudi ta sporazum z Rusijo je vezan na borzne cene. Čeprav Mađarska uvaža večino energentov iz Rusije, cene, oblikovanje cen se seveda pliva tudi na te naše sporazume in če bo Slovenija spostavila nekje neki mehanizem, ki bo uravnaval te cene, potem bo tudi za nas boljše. Današnjo novinarsko konferenco. Hvala obema predsednikoma. Hvala vam, spoštovane novinarke in novinari. Lep dan.